Oddajo začenjamo z dobro novico. Odprli so rehabilitacijski center za konje. Preverili smo, kako se godi volkovom v Sloveniji. Za tačko smo držali psičko Bamfi med operacijo oči. Pozdravljeni. Današnjo oddajo o živalih in ljudeh pričenjamo v Orovi vasi. Udeležili smo se veselega dogodka, odprtja rehabilitacijskega centra za konje. Ta center je namenjen konjem, ki potrebujejo daljši čas okrevanja, daljši čas socializacije, ker tukaj naj bi bilo bolj mir, bolj tišina, bolj pripravljeno vse za konje. Tukaj so tudi prostovoljci taki, ki se zelo radi ukvarjajo s konji, delajo z njimi, se crkljajo, ker konji to zelo potrebuje ljubezni crkljanja in kadar imajo tega, zadost veliki trej okrevajo. Društvo za zaščito konj je prostovoljna in neprofitna organizacija za pomoč živalim. V letih delovanja so rešili in oskrbeli mnogo zavrženih in pomoči potrebnih konjev. V sebi imam 4-letno kobilo, posavka pasma. K nam je prišla v zelo težkih pogojih. Bila je v bistvu svoje celo življenje prevezana na trak, pa kakor je bilo toliko štrika, da je lahko dosegla dojesti, ostalo se je pa v tem, ko so videli, so je pa pač nadevali. Ta kobila ni znala neč, ker se je zun pela ona sprehod, te je potegnala za sabo, ker se je zavedala svoje moči in je vedela, da v bistvu ona lahko tebe vodi, kamor hoče. Ne? In smo začeli lepo počasi v maneži, ničesar ni znala in potem počasi z upanjem na lonžo, na sedlo, sem se čez njo vrgla. Na koncu smo, to je bil kot en tak izziv, bom rekla, mirna kobila, skratka super. No? Konjem poiščejo tudi odgovorne lastnike in nov, boljši dom. Takšna je tudi Klarina zgodba. To je kobilca Klara. Bila je v društvu in pred 3 meseci smo jo posvojili mi. Pač bila je oduzeta že od mesarja, bila je namenjena pač v meso, v salame. Hvala Bogu pa je gospa Natalija jo najdla, ne, odkrila in je postala v društvu, tako da zdaj je pa gospodična na Gorenjskem. Ti konji niso nič slabši od vseh ostalih. Ne? Je pa tako, da mogoče je za kakšnega posameznega konja potrebno večkrat več truda. S tem pa to ne pomeni, da nimaš nič manj od tega, kmečemu več. Ne? S konjem vzpostaviš bolj pristno vez in s tem se da pol boljše jahati, boljše s konjem ukvarjati in pa boljše s konjem živeti. V okviru društva delujejo tudi nadzorniki, ki dobro sodelujejo z območnimi enotami veterinarske uprave Slovenije. Nadzorniki smo v bistvu prostovoljci v imenu društva in smo v bistvu neke vrste mostiček med društvom in med veterinarsko inšpekcijo. Sodelujemo v bistvu na večjih področjih, od Mariborskega do, bom rekla, tudi do Koprskega. S tem, da še ni v bistvu vsaki kotiček Slovenije še žal ni zapolnjen, ampak delamo na tem. Pristojnosti, bom rekla, kot takih nimamo dobenih. V bistvu, ko pridejemo nadzorniki na neko tuj lastnini, ali pa, bom rekla, na neko zemljo, ki je lastniška, nas v bistvu bi lahko teoretično spodili z lahkoto dol. Ampak mi pač skušamo priti z dobro voljo, z nekakšnim razumevanjem in pač skušamo razložiti tistemu, bom rekla, prijaviteljno, ampak tisti osebi, ki je bila prijavljena, da pač se gre za to, da jim mi kot nadzorniki, kot prostovoljci damo možnost, da se dokažejo, da konj, ki je bil prijavljen, ni v tako slabem stanju. Samo na žalost se pač zgodi, da je to zelo redka izjema. Se pravi, v večini primerov se izkaže, da ta prijava ni bila vzeta kar tako. Društvo za zaščito konj je hvaležno za kakršnokoli pomoč. Ta je lahko finančna, materialna ali kot pomoč pri delu in obraznih akcijah. Predvsem pa si želijo, da bi nas tudi ljudje spoznali, da bi spoznali naše delo, da bi videli, da ni samo reševanje tisto, da ti pomaga živali, da je treba tudi ljudi pripraviti, naučiti, osvestiti, da s temi živalmi delajo malo lepše, ne? Da dobimo take sormake, da včasih ne veš, ali bi se joko ali bi se smejal. To je res katastrofa.
Veterinarska uprava Republike Slovenije med 28. septembrom in 15. novembrom izvaja jesensko cepljenje lisic proti steklini, ki ga upravljajo predvsem zaradi varovanja ljudi pred to nevarno boleznjo. S položenimi vabami aktivno zaščitijo populacijo lisic v slovenskih gozdovih ter preprečujejo širjenje bolezni. Učinki te akcije so zelo dobre. V tem letu smo imeli samo dva pozitivna primera lisic na steklino, kar je neprimerljivo s tem, kar smo beležili prejšnja leta. Torej, ta metoda dejansko omogoča nadzor nad izbruhom bolezni. Pomembna je zaradi tega, ker je steklina za človeka smrtno nevarna bolezen. Kdo zboli, zanesljivo umre. Pravega zdravila ni. Poleg Slovenije opravljajo to vakcinacijo vse sosednje države. Zlasti je za Slovenijo zanimiv vzhodni del, torej Hrvaška, Bosna, Srbija. Te države istočasno cepijo kot mi. Prejšnja leta tega niso delali in smo mi imeli val stekline vedno z vzhodne strani. Nekje prihaja Romunije, Donave, Bosne, Makedonije z migracijo divjih živali. Ne? In zdaj, ko so se te države vključile v to schemo, bi se steklina dala skoraj ovladovati na ta način. Popolnoma izkoriniti jo težko, ampak pod nadzorom, da nas ne ogroža, pa se na to ravno pa lahko pridemo. Akcijo cepljenja lisic proti steklini izvajajo dvakrat letno, in sicer v spomladanskem ter jesenskem času. Vsaki je položenih okrog 450 tisoč vab. Te so namenjene divjim živalim, zato naj lastniki psov vodijo svoje ljubljenčke na sprehode privezane. Prvo morajo onemogočiti psom, da zauživajo to vabo. Ker je vakcina nekoliko drugačna, kakor je predvidena za pse, torej namenjena za divje živali, je prilagojena za nastop imunosti pri divjih živali. Če bi tudi pes zaužil to vakcino, dovolj je konzultirati svojega veterinarja, nič kaj posebnih drugih ukrepov ni treba. Te vakcine se ne dotikamo, ker je to le vakcina, torej vsebuje virus stekline, čeprav ni neposredno ni nevarna, ne za človeka, ne za živali, saj je namenjena nastopu imunosti. Če človek pride v stik s to vakcino, si mora umiti roke, samo vakcino odložiti nazaj v naravo, ki jo je najdel, ali jo dati v biološke ali kakve druge odpadke, zavito v papir ali vrečko. Danes smo se v gost odpravili z gospodom Miho, ki sodeluje v projektu Slow Wolf. Zakaj pravzaprav gre pri tem projektu? Ja, to je projekt Slow Wolf, v bistvu je prvi taki večji projekt na volkovih v Sloveniji. Je pa zelo široka. En del je namenjen samim raziskavam, nekim osnovnim biološkim značilnostim volkov, kje so teritorije, koliko je volkov. Drugi del je posvečen pa tudi recimo sobivanju ljudi in pa volkov, se pravi poskušamo izboljšati. To sobivanje z preprečevanjem škod na drobnici, recimo s tem darujemo elektrovarne ograde, pastirske pse, potem pa še vrsto drugih, recimo od izobraževanja javnosti do recimo ocenjevanja prehranske baze za volka, raziskovanje odnosa javnosti do volkov. Spravo, gre za en precej širok pa kompleksen projekt, spravo, ker tudi upravljanje z volkom je precej kompleksno. Ne. Tekom projekta poskušamo posamezne volkove ujeti, jih potem uspavamo in namestimo takšne manjše telemetrične ovratnice. Te ovratnice je tako narejene, da eno leto delajo, potem pa avtomatsko odpadejo, ne? Da ko se baterija sprazni, pač da ne ostane več na volku. Ovratnice imajo noter GPS, ta se vsake 3 ure poveže z steliti in zračuna zelo natančno lokacijo, ki je trenutno volk je, in potem pošlje te podatke v bistvu v obliki SMS poročila. Vsebina SMS poročila so koordinate, kje volk je. Na ta način bi lahko potem spremljali volka, kjerkoli se giblje. Ne? Ta zadnja volkulja, ki smo jeli, je bila članica tropa rok v Kočevskem rogu. Bila je ena izmed nedominantnih volkov, oziroma edina, verjetno ta trop se so sestavljali 3 volkovi. In ujeli smo jo začetka julija in potem smo pa spremljali dobra 2 meseca. Ne. V tem času smo se kar nekaj naučili v tem tropu, spravo, kje se gible, kje so meje teritorija, ne. Ker tega tropa še nikoli dozaj nismo spremljali. Je bila pa tukaj malo smola, da potem so pa lih to volkuljo, ne, v okviru tega rednega odstrela volkov, ki se zdaja pri nas, je bila lih ona ustreljena. Zdaj, žal, se je pač končala to spremljanje. Wow.
vukovi so zelo socialna bitja, ne? Živijo v skupinah, pravilno jim rečemo tropi. Struktura tropa je pa tako, da v bistvu tukaj gre za družine, ne? Se pravi, notri imamo dominanten par, alfa samica, alfa samec. Vsi ostali člani tropa, ostali so pa njuni potomci, ne? Sprav gre za družino, kukor pač starša, ne? Pa, pa različno ostali mladiči, recimo ena leta, dve leta, tri leta. Vsak trop ima svoj teritorij, ne? In oni si morajo zagotoviti, da so oni edini volkovi na svom teritoriju. Ker se lahko predstavljati, če je bilo tukaj preveč, ne, po 5 tropov na istem teritoriju, bi v parih letih dejansko iztrebali v plen in potem bi še sami stradali do smrti. Ne. In ali zaradi tega, ker pač volkovi nimajo nobenega naravnega sovražnika, je tekom evolucije se izpostavil princip samoregulacije. Sprav volkovi s to teritorijalnostjo sami nadzorujejo svojo številčnost. Da nikoli ne more biti preveč volkov. Ne. Vedno na enem teritoriju, samo en trop, oni pa velikost teritorija prilagajajo gostotam plena. Ne, sprav, če začne plen upadati, tih je manj, oni povečajo teritorij. Ne. Če je več plena, zmanjšajo. To se je zelo lepo videli pri volku Slavcu. Ne. So isti volk, ki je bil prej v Sloveniji in je potem šel v Italijo, ko je bil on v Italiji, ima zdaj trikrat manjši teritorij, kot ga je imel v Sloveniji. Razlog je potem, da je v Italiji šel v naravni park, kjer ni odstrela in zaradi tega predvsej več divjadi tam. Ne. In zaradi tega nima potrebe, da bi imel velik teritorij, lahko dovolj se prehrani in tudi ne vpliva negativno na populacijo divjadi, ne, tudi na manjšem teritoriju. Ne. In tam, če bi so sami uravnavali svojo številčnost. Ne. Zdaj, v bistvu leta 2011 je bila prva taka zanesljiva ocena ugotovljena in sicer s pomočjo genetske analize in se je pokazalo, da v Sloveniji živi v poprečju nekje med 32 in 43 volkov. Je ta razlika, zakaj je ta razlika? Zato, ker je odvisno kdaj. V različnih delih leta, se pravi ali pred odstrelom ali pa po odstrelu. Se pravi, po odstrelu se številčno zmanjša. Ne. In ti volkovi so razporejeni nekje med 10 pa 12 tropov. Ne. S tem treba poštevati, da od teh 10-12 tropov so nekje 4 do 5 takih, ki niso samo v Sloveniji, ampak grejo vsaj deloma njihov teritorij sega tudi čez mejo na Hrvaško. Po novem pravilniku, ki ga je sprejelo Ministrstvo za kmetijstvo in okolje in ki je začel veljati 1. oktobra, je dovoljen odstrel 8 volkov. Zaradi domnevno ilegalnega odstrela v okolje Tonke in legalnega odstrela v okolje Tije konec septembra, ki sta bili v okviru projekta Slow Wolf opremljeni s telemetričnimi ovratnicami, se je Zavod za gozdove Slovenije, partner v projektu, odločil za moratorij odstrela v loviščih s posebnim namenom do konca trajanja projekta Slow Wolf, to je do konca prihodnjega leta. Zato vseh 8 volkov, kolikor se jih lahko odstreli do 30. septembra 2013, lahko odstrelijo člani lovskih družin v svojih loviščih. Za nekaj časa je bil odstrel pred nas predviden predvsem z namenom preprečevanja škod na domačih živalih. No, pa se je zdaj so razkaj pokazali, tudi, kar se tega tiče, odstrel ni učinkovit. Ne? Odstrel postane učinkovit šele v primeru, da bi mi iztrebali vse volkovja. Ne? Se pa, če mi samo par volkov vzamemo ali pa par tropov iztrebimo, se pa dosti hitro nadomeščajo. Ne? In dejansko so opazali v tujih raziskavah to, da če ti ubiješ par volkov članov tropa, dejansko ti preživeli volkovi težje lovijo naravni plen in zato bi se lahko še pogosteje grejo na domače živali potem. Ne? Spravo, tak, moče na prvi pogled neče logična povezava, ne? Ampak dejansko, ampak jaz zdaj splošno sprejeto mnenje iz tako na podlagi naših in tujih raziskav, da za odstrelom mi škod ne moramo počevati. Ne? Tako tisti nekaj glavna ideja, zakaj se strela volka danes, je predvsem zato, ker če mi zmanjšali odstrel na nič, spod najmenj nobenega volka ustreli, pač v trenutni družbi bi verjetno pomenilo, da bi se krivoljo lahko povečalo. Ne? In nekak je nekak ideja, da s tem, ko se žrtvuje par volkov, da se lahko legalno jih ustreli, ne? Nekak naj bi se s tem zmanjševal krivoljo. Ne popolnoma na nič, ne? Ker tudi primer te zadnje volkulje se pokazali, čeprav imamo mi enega največjih odstrelov v Evropi, ne, še vedno prihaja do krivolova, ampak verjetno bi se ta krivolov še povečal, ne, če bi bil polnoma zaščitil vse volkove. Danes smo se ustavili tudi na veterinarski kliniki MZV v Pesnici. Spremljali bomo psičko Bumfi. Kakšne težave ima vaša psička? Bumfi ima težave za tretjo veko na obeh očesih, tako da bo potrebno operativno to odstraniti. Kako to vpliva na njeno življenje? V bistvu do pred kratkim sploh ni vplivalo nič, dokler se ni pojavila tudi mrena na enem očesu, tako da je potrebno to urediti. Vi že dlje časa spremljate Bumfi s to težavo. Zakaj se pa pojavi ta težava? Tu je pasemsko pogojena zadeva. Dosti krat pride do izpada tretje očesne veke in tudi istočasno do izpada žleze,
ki je fiziološko postavljena v tem delu očesa in s tem je motena v bistvu osolzenost samega očesa in oko postaja suho, dražeče, srbeče. Psa začne v bistvu to skelet in pojavi se lahko tudi mrena, kar se je v njenem primeru tudi zgodilo. Zato se je lastnik odločil, da to operativno korigiramo. V bistvu se to najpogosteje zgodi v prvem letu starosti psa in če se to zgodi, to lastnik praktično takoj opazi. Nastane takšna izbuklinica iz očesa in je takrat zelo priporočljivo, da se oglasijo pri veterinarju, svojem lečečem veterinarju, ki presodi, ali je potrebna operacija in kako zgodaj. Običajno, če to hitro naredimo, se samo reponira in zadeva ni problematična. Je pa res, da se rada zadeva tudi ponovi. Teda to vedno opozarjamo lastnike in v najslabšem primeru potem amputiramo to tretjo veko. Ta primer mislim, da poznamo zdaj že par mesecev. Ne? Gospod je bil enkrat na pregledu, kjer smo pogledali in v bistvu ugotovili, da te otekline, ki vidite, to so izpadle solzne žleze v tretji veki. Koža ima tri veke, ne tako kot mi, in ima dve solzne žlezi, ne samo eno, tako kot imamo ljudje, ali pa večina živali verjetno. In rečemo, pri buldogih je relativno pogosto, da ta žleza izpade iz svojega mesta. To ne pomeni, da kaj bom rekel hudo, narobe še z ostalim očesom, ampak slej ko prej žleza zaradi te nenormalne pozicije ne producira več normalne količine solz. Ta solzna žleza je definitivno zelo pomembna, zato ker proizvaja, rečemo na grobo, praktično do polovice skupne količine solz, kar pomeni, da že samo ta žleza je navadno dovolj, da preskrbuje oko. Zato je vsekakor na svet, da se ta žleza poskuša rešiti. Ne? Včasih so te žleze enostavno samo odrezali, kar je bilo sicer zelo elegantno, zato ker se, bom rekel, dobenih težav ni bilo, ampak žleze dobene more več vrniti pri tem postopku. In pravim, glede na pomembnost teh žlez je vsekakor naš nasvet, da se žleza poskuša rešiti, vkolikor je še upanje, da bo žleza opravljala svojo nalogo. Po operaciji okuža mogo nositi zaščitni ovratnik, ker se ne sme praskati drgni potem. Sicer tukaj ne dajemo dobenih zunanjih šivov, tako da ni potrebno šive pobirati, ampak je res v, rečemo, v prvih 10-14 dnevih zelo pomembno, da pač koža pusti ravno pri miru, ker se pač drugače lahko rano odpre. Smo bismo na začetku oziroma nismo kaj nič pomagali. Pod Mariborskim pohorjem je minulo soboto potekal prvi pasji festival. Priredilo ga je društvo Super Hov v sodelovanju s Kinološkim društvom Maribor in Športnim centrom Pohorje. V prvi vrsti pa je bilo to, da me je pač gnalo to, da sem si želela samo malo več druženja psov, druženja vodnikov za psi. Tudi predvsem gnalo me to, da ljudi obvestimo o tem, kaj pomeni biti odgovorni skrbnik, da jim to tudi pokažemo, da jim ne samo povemo. Festivala se je udeležilo okoli 500 ljubiteljev psov. Sodelovali so lahko v kinoloških delavnicah, kjer so sebe in svoje štiri nose preizkusili v agilitiju, reli obedience, pasjem frisbiju, poslušnosti in še čem. Pričakovanja so bila različna. Pričakujem druženje, pričakujem nekaj novih informacij, nekaj več vedenja, mogoče tudi malo igre, vsega. Prišli smo pogledati te čaje, kakšne predstavljajo, sicer smo se že šolali, ampak bi poskusili nekaj novega, pa smo prišli pogledati, kak pa kaj. Moramo malo se razčesati, smo prišli malo profesionalcem doma, to bolj tako naredimo. Glede na dober odziv se lahko nadejamo še več podobnih pasjih druženj. Želim pa si, da se ta festival v bistvu razvije v en niz takšnih izobraževalno-družabnih dogodkov, ne nujno celodnevnih, ampak mora biti samo, ne vem,
večernih, popoldanskih druženj, na katerih bodo ljudje lahko dobili čim več informacij o vzgoji, o šolanju, o odgovornem skrbništvu psov, o aktivnem preživljanju prostega časa, ker namreč pes ni samo odgovornost in obveza in ful strogo resna stvar je, ampak po drugi strani je pa to zabava, ne? In na ta način življenja želimo ljudem predstaviti. Kako narečem? Vrbico. In pa priteko. Čas je, da vam razkrijemo odgovor na nagradno vprašanje, ki so vam ga otroci zastavili v prejšnji oddaji. In odgovor je... To je ovčka. Domača ovca, najpogostejša vrsta rodu ovca, je volnat prežvekovalec s štirimi okončinami, ki se je verjetno razvil iz divjega muflona v srednji in jugozahodni Aziji. Gospodarsko je vrsta pomembna zaradi pridelave volne, mleka in mesa. Ovce in koze lahko imenujemo skupnim imenom drobnica. Večina pasem ovc je bele barve, ker se črna barva deduje recesivno. Kljub temu so nekatere pasme praviloma črne. Pri nobeni drugi vrsti domačih živali ni tako močno izražene značilnosti čredne živali kot pri ovcah. Današnja nagrajenka prejme brezplačno vstopnico za obisk Ljubljanskega živalskega vrta. V našo družbo, družbo oddaje o živalih in ljudeh, pa ste ponovno vabljeni čez teden dni. Se vidimo!